Kaj je zate osebno pomenilo ustvarjanje v Špasu? Čistega začetka Špas teatra se jaz ne spomnim, ker pač sem stara 25 let. Drugač pa osebno mi pomeni to, da se igralci, ki drugač ne bi skupaj delali, srečujemo in lahko doživimo nekaj zelo lepega skupaj. Se pravi, eno zabavno gledališče. Imaš kakšno anekdoto ali spomin, izvaj ali predstave? Leto 2004 sem prvič sodelovala s Špasom v predstavi Slovenci v vesolju in seveda smo ogromno hodili na gostovanja in se štirje smo bili, smo se spokali v kombi in potem odigrali predstavo in najbolj, pravzaprav najmanj, se spomnim gostovanja v Rogaški Slatini, kjer nas je Gojc že vnaprej obvestil, da pač gremo potem k njegovemu prijatelju na degustacijo. In potem smo degustirali in potem se spomnim, da sem nekako s tem šoferjem nazaj prišla do Ljubljane. Kaj pa po tvojem mnenju pomeni Špas teater za Slovenijo? Ja, recept za smeh. Taka lekarna, privat lekarna za Špas in zabavo. Kaj želiš Špas teatru ob 25. obletnici? Vse najboljše. Pa vsaj še enkrat, ali pa rečemo dvakrat tok, ali pa trikrat, da bo okrogla. Prosimo te še, da po svoje interpretiraš slogan Špas je zakon. Špas je zakon.